Ampak dvomim, da bo tak video dosegel, ampak tudi smo pripravljeni na tako vsoto plačati, če doseže. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Za nekatere, ko še nas ne poznate, mi smo Kiki Family. Jaz sem Kristjan, to je Sanja in to je pa naš žabon Liamček. Odločila smo se, da bomo posneli en video, ki ga namenimo malemu Krisu. Verjetno ste že vsi slišali za Krisa. On je 19-mesečni fantek, ki se bori z težko obliko mišične bolezni. Trenutno Slovenija zbira denar za njega in pri tem smo zelo uspešni. V dveh dneh smo zbrali že preko 1,5 milijona evrov, mislim da. Tudi mi dva smo nekaj prispevala, tudi mi dva smo že donirala. Ampak smo mislili, da to ni dovolj, ne? Ojoj, če špančem. Zato smo pač zdaj začela s tem videom, probala bomo spodbuditi in združiti čim več Slovencev k temu, da donirate po svojih najboljših zmožnosti. Zakaj pa, da čim prej zberemo teh 2,5 milijona, da bo lahko čim prej ta fantek dobil toto zdravilo in da bo lahko končno zaživel pa užival življenje, oziroma ja, da bo lahko živel normalno življenje. Verjetno se je ta zgodba dotaknila vsakega, ki je slišal za njo, sploh nas staršev. Po moje si noben starš ne zna predstavljati, da bi se to dogajalo njegovemu otroku. Midva sva lahko presrečna, da mama tako zdravega, veselega fantka. Si želima, da bi tudi njemu bilo omogočeno isto otroštvo, igrivo, da bi se lahko igral z vrstniki, da bi lahko počel stvari, ko jih pač lahko počnejo normalni otroci. Da vas prvo upozorim, ta video ni sponzoriran, midva od tega nimama čisto nič. Rada bi samo, da združima vse naše gledalce in spodbudima k donaciji za tega malega fantka, da se čim več denarja v čim krajšem možnem času zbere. Ja, zato smo se odločila, da bomo na vsakih 100 ogledov, ki jih prejme ta video, podarila 1 evro. 1 evro. Torej, ne vem, 500 ogledov je 5 evrov. Ja. Čim več ogledov... 50 tisoč ogledov je 500 evrov, ampak dvomim, da bo tak video dosegel, ampak tudi smo pripravljeni na tako vsoto plačati, če doseže. V bistvu, kaj bi vas mi dva najbolj prosila je, da ta video pač delite med svoje znance, med svoje prijatelje. Na vas ne bo sram. Več bo ogledal, več boma donirala. Vse informacije, kak lahko donirate z SMS-i, donirajte po vaših najboljših zmožnostih. Za vsaki ogled pač še mi dva tudi donirama, ne za vsaki 100 ogledov. Hvala za ogled, lajkajte, komentirajte, najpomembnejšo, šerajte. Vidimo se v naslednjem videu. Čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over